in Očeta in Sina in Svetega Duha. Milost našega Gospoda Jezusa Kristusa, ljubezen Boga Očeta in Očestvo Svetega Duha naj bo z vami vsemi. Najprej, vse, ki ste se danes vzeli čas in prišli na ta kraj spomina, prav lepo pozdravljam. Med nami še posebej pozdravljam župnika gospoda Janeza Petriča, ki bo blagoslovil prenovljeno kapelico. Prav lepo pozdravljam dekana monsignora gospoda Antona Trpin ter predsednika krajevne skupnosti Rovte gospoda Viktorja Trček. 25 let je od takrat, ko so prizadevni krajani postavili to spominsko kapelo. V navdušenju slovenske osamosvojitve ter v upanju v bolj pravične čase so jo postavili, ker so hoteli dati spominu na pobite iz tega kraja po 50 letih tudi krščanski opomnik. Izbrali so zavetnico, kraljico miru iz romarske cerkve na Kureščku. Ona naj opozarja nas vse, da moramo vedno skrbeti in delati za mir. Najbrž je bilo naključje, da so ravno pred dobrim mesecem ukradli bakreno pločevino s strehe kapelice. Tako je danes pred nami lepa in prenovljena, za kar se lepo zahvaljujemo podjetju Šuštršič ter gospodu župane in občine Logatec, ki so obljubili pomoč. Prav v teh dneh je namreč tako minilo 75 let, ko so se v Sorški dolini ter v Podpesku in okolici dogajale te strašne stvari. Najbrž nikoli ne bomo izvedeli vseh podrobnosti, vendar je prav, da tudi mlajši izvedo, kar je znanega. Jože Leskovec nam bo zato podal potek dogodkov v teh krajih pred 75 leti. Po kapitulaciji jugoslovanske vojske so tudi Rovte zasedli Italijani. Krajani so jih sprejeli zelo nezaupljivo, saj so jih bili znana njih dogajanja izza meje, ki je bila v neposredni bližini. Vendar v prvem letu za Italijani ni bilo nikakršnih težav. Revnejši so celo dobivali pomoč, tako imenovano aprovizacijo. Po zimi leta 42, ko se je sneh umaknil, so se tudi v okolici Rovt pojavili prvi partizani, ki so jih takrat ljudje imenovali gošari. Ta družba se je klatila okoli po kmetijah in izsiljevala živeči denar. Kdor se je temu uprl, je bil takoj označen za sodelavca okupatorja. Organizirali so razne sestanke, kdor se jih ni udeležil ali je bil na njih kritičen, je tudi veljal za sovražnika naroda. Kdor pa se jim je postavil po robu, tega so obsodili in ubili. Ljudje so kmalo videli, da jim ne gre za osvoboditev naroda, temveč zgolj za revolucijo po vzoru Moskve. Vedeli so, da jim ne gre za upati. Italijani pa so ob tem grozili, da bodo odpeljali v internacijo vsakega, ki bo podpiral partizane, domove pa požgali. To pa je bila voda na mlin revolucionarjev. Tako so se jim pridružili tudi marsikateri, ki je slutil, da ga lahko Lahi odpelje v internacijo. Lahi so začeli zanimati za to družbo in njihove člane. Tako so ljudje prišli v novo težavo. Izdajati niso hoteli, njihov molk pa je pomenil simpatijo z komunisti. Začele so se hišne preiskave. Center okoli Rovt so obdali z bodečo žico in ljudje se niso smeli več svobodno gibati. Preiskave in zasliševanja ljudi, ki so v nedeljo prišli k maši, so se vrstila. Partizani so postali vse bolj nasilni, saj so vedeli, da Italijani po noči niso zapuščali utrjenih postojank.
Po noči so sekali drevesa na ceste in tako ovirali vojaške premike, oskrbovalne poti za vojsko in prebivalstvo. Ljudje so prosili, naj tega ne delajo, saj so morali lastniki gozdov poskrbeti, da so bile ceste prazne, prevozne. Prav to se je zgodilo tudi Pavletu Lukan Mihovcevom. Potem, ko je moral zaradi grožnje Italijanov pospraviti podrt les, so ga v noči 25. julija 1942 prišli iskat partizani. Sodili in ubili so ga še isto noč. V takšnih okoliščinah se je skupina mož in fantov 2. avgusta odpravila k sveti maši v Podlipo. Pri vračanju so jih aretirali italijanski vojaki. Odgnali so jih v Cornovo hišo in tam zaprli. Takrat se je že videl dim iz Podlipe in peska, kjer so že gorele domačije. Pri takratnem spodnjem plečniku so prijeli še sinova Franca in Jožeta, ter jih skupaj z ostalimi zaprli. Ko se je spet zbrala vsa vojska lahko pred Cornovo hišo, je oficir iz žepa vzel listek in iz njega bral imena, ki so jih klicali iz hiše. To so bili Matevž Corn in njegov sin Franc, Matevž Jereb, Matija Kogovšek, Bernard Križaj, Matija Lukančič, Franc Malovrh, Franc in Jože Nagode, Matevž Trpin. Med zaprtimi je bil tudi Matevž Lukančič, ker ni bil klican, je sam stopil iz hiše, toda oficer ga je samo porinil nazaj. Odpeljali so jih Lukančkov gost, kjer so se morali sami izkopati plitve grobove. Postrelili so jih in le za silo zagrebli. Na isti dan so Italijani pokurili še v Prapretnem Brdu, kjer so pred nekaj dnevi partizani ubili Pavleta Luka. Prav na današnji dan, ko smo se tukaj izbrani, pa so partizani ubili skrotnega očeta, 61-letnega Janeza Kogovška. Tega so ubili pričo žene in 2 odraslih otrok. Kakšna je bila povezava med tem umorom, umorom Pavleta Lukan in 10 talci, glede na dejstvo, da so Italijani pokorili tudi pri Mihovc, lahko samo ugibamo in naprej zbiramo dokaze o sodelovanju partizanov in Italijanov v tej zadevi. Hvala. Dragi bratje in sestre, zbrali smo se k blagoslovu obnovljene Marijine kapelice Znamenja. Ta kapelica je znamenje vere in dobrote za vse, ki so jo postavili in obnovili. Prav tako tudi za vse, ki bodo hodili tot mimo in se ob njej ustavljali. Med nami pa bo ostala kot sveto znamenje tudi za prihodne rodove. V nas bo budila veliko hvaležnost za Božjo ljubezen, ki se sklanja k nam ljudem, tudi po križu. Trpljenju stiski nam bo tolažba, veselju pa priča, da je Bog vedno z nami. Kazala nam bo pot od velikega petka k velike noči. Vabila nas bo, da bi tudi mi bili pripravljeni vsak dan znova vzeti križ na svoje rame in ga nositi za Kristusom ob pomoči in zaupanju v Jezusovo Mater Marijo. Zato sedaj prisluhnimo Božji besedi. Berilo iz apostolskih del. Ustajili so v molitvi skupaj z Marijo. Potem, ko je bil Jezus vzet v nebo, so se apostoli vrnili v Jeruzalem, z gore, ki se imenuje Oljska, in je blizu Jeruzalema, sobotni pot daleč. Ko so vstopili, so šli v gornjo sobo, kjer so ostajali Peter in Janez, Jakob in Andrej, Filip in Tomaš, Bartolomej in Matej, Jakob, Alfejev sin, Simon Gorečnik in Juda Jakobov brat. Vsi ti so enodušno ostali v molitvi za ženami, Marijo, Jezusovo materjo in njegovimi brati. Poslušali smo Božjo besedo. Hvala.
Svetega Evangelija po Janezu. Marija na svadbi v Kani Galilejski. V Kani Galilejski je bila svadba in Jezusova mati bila tam. Povabljeni pa so bili na svadbo tudi Jezus in njegovi učenci. Ko je vino pošlo, reče Jezusu njegova mati: vino nimajo. Jezus ji odgovori: kaj je meni in tebi, žena, moja ura še ni prišla. Njegova mati reče strežnikom: karkoli vam poreče, storite. Stalo pa je tam po šegi judovskega očiščevanja 6 kamnitih vrčev, ki so držali po 2 ali 3 mere. Jezus reče strežnikom: napolnite vrče z vodo. In napolnili so jih do vrha. Nato jim reče: zajemite zdaj in nesite starešini. In nesli so. Ko je pa starešina pokusil vodo, ki je postala vino, in ni vedel, odkot je, strežniki, ki so vodo zajedi, pa so vedeli, pokliče ženina in mu reče: vsak človek daje najprej dobro vino, in ko se napijo, tedaj slabše. Ti pa si dobro vino do zdaj prihranil. Tako je v Kani Galilejski storil Jezus prvi čudež in razodel svoje veličastvo in njegovi učenci so verovali vanj. Poslušali smo Kristusov evangelij. Hvala tebi, Kristus. Spoštovani, tako kakor Marija za apostoli na vingošnji praznik, tako smo se tudi mi enodušno zbrali k blagoslovu te obnovljene kapelice. Predvsem naj bi se zavedali tega, da je Marija tista, ki nam pomaga v življenju premagovati različne težave in probleme. Mnogi ljudje so hodili tukaj mimo stare kapelice, kamor je vodila pot na Vrhniko. Rekli so ji Plečenkov pil. Ta je upisan ali vrisan tudi v kataster Marije Terezije. Ljudje so se večkrat obstavljali ob različnih mejnikih, križiščih, zato da bi prosili za srečno in varno pot, predvsem pa za blagoslov pri živini, na polju in v gozdu. Tako imamo od Idrije pa do Vrhnike kar precej kapelic, ki spominjajo ravno na to tovorno pot živega srebra iz Idrije na Vrhniko. Na svadbi v Kani Galilejski je zmanjkalo vina, tako smo slišali v evangelskem odlomku. Stiska in skrbi je ženina rešila Marijina pozornost in skrb. Izprosila je pri sinu nekaj,
kar ni bilo nujno potrebno. Vino je bil priboljšek in prav za ta priboljšek, ki ni bil nujen, je poskrbela Marija. Marija se je izkazala kot velika pomočnica in priprošnica tudi v naši slovenski zgodovini. Vsak list naše zgodovine je popisan z pričevanji Marijine dobrotne navzočnosti in ljubezni. Vedno je stala ob našem ljudstvu in mu bila v oporo in rešitev. K njej so se ljudje vedno z vsem zaupanjem zatekali, ko so bili od vseh zapuščeni in prepuščeni lastni usodi. Tako kot v apostolskih časih, tako je prav tako potrebno, da nam Cerkev tudi v naših časih daje za Mater Marijo. Mi, ki v tej dobi predstavljamo rod Jezusovih učencev, želimo biti z njimi posebej povezani. Drugi vatikanski koncil pravi, tisti, ki verjamejo Božji ljubezni, prinašata Kristus gotovost, da je vsem ljudem odprta pot ljubezni in da napori za vzpostavitev vesolnega bratstva niso prazni. Ruska spreobrnjenka Tatjana Goričeva piše o Marijini navzočnosti v ruski cerkvi takole. Marija je prišla k ruskim svetnikom. Tudi danes prihaja k navadnim ruskim ženam. Vedno prinaša s seboj tolažbo. Poznam veliko primerov njene trenutne in čudovite tolažbe. Koliko pripovedi slišiš o naših samostanih, o njeni stalni prisotnosti v ruskem življenju. Mati Božja hodi tudi danes po ruski zemlji. Zemlje ne zapušča, ker ima toliko upravko na njej. To velja seveda tudi za našo slovensko domovino in za naš slovenski narod. Marija je upanje za ves svet in zarja novega odrešenja. Samo pod pogojem, da jo vsak dan postajamo njej bolj podobni. Škofje so na koncilu zapisali, vsi verniki najgoreče molijo k Materi Božji in Materi ljudi, da bi tista, ki je podpirala prve začetke cerkve, tudi sedaj, ko je povišana na vse svetnike in angele, skrbi in posreduje pri svojem sinu, dokler se ne bodo vse družine narodov v miru in složnosti srečno združile v eno samo Božje ljudstvo. Tudi mi se danes pridružimo temu povabilu in priprošnji koncilskih očetov. Marija, pomočnica kristjanov, prosi za nas, prosi za naše družine, prosi za ves slovenski narod.